Что с ней все раз усилило? Ustavno sodišče je v postopku, v prvem odstavku 21. člena zakona o referendumu in o ljudski iniciativi, začetem z zahtevo Državnega zbora Republike Slovenije, po upravljeni javni obravnavi 15. februarja 2011 na seji 10. marca 2011 odločilo. Zahtev Državnega zbora, da je Ustavno sodišče odloči, da bi za odložitvijo uveljavitve ali zaradi zavrnitve zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju na referendumu nastale protiustavne posledice, se zavrne. Ustavno sodišče je odločbo sprejelo na podlagi prvega odstavka 21. člena zakona o referendumu in o ljudski iniciativi in tretje ali ne je drugega odstavka 46. člena poslovnika Ustavnega sodišča. Odločbo je sprejelo soglasno. Pritrdila ločena mnenja so dali sodnica dr. Eterka Korkut-Horvat in sodniki dr. Mitja Dajzlerjev, dr. Ernest Petrič in Jan Zobec. Sodniko poročevalko prosim, da navede bistvene razloge za sodnike. Ustavno sodišče je moralo v obravnavani zadevi na podlagi 21. člena zakona o referendumu o ljudski iniciativi presoditi, ali bi zaradi zavrnitve zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 2 na referendumu nastale protiustavne posledice, zaradi katerih bi moralo poseči v ustavno pravico do referenduma. Pravico volivcev, da o zakonu odločijo na referendumu, je mogoče omejiti, če je nujno treba zavarovati drugo ustavno vrednoto, katero kršitev ne obstaja. Državni zbor bi moral izkazati, da je veljavna zakonska ureditev, to je zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1, očitno protiustavno in da protiustavnost obstaja sedaj, v času odločanja ustavnega sodišča. Protiustavnost zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 je državni zbor najprej utemeljeval z že sprejetimi odločitvami ustavnega sodišča iz let 2006 in 2010, ki ste se nanašali na presojo razlikovanja pri pridobitvi pravic iz pokojninskega zavarovanja med zaposlenimi in samozaposlenimi osebami oziroma kmeti. Zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 2 naj bi to protiustavnost odpravil. V tem obsegu je protiustavnost veljavne zakonske odločbe po zakonu o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 očitno izkazana. Vendar pa je ustavno sodišče presodilo, da to ni zadostni razlog, ki bo utemeljeval poseg pravico do referendumskega odločanja. Ni namreč mogoče spregledati, da zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 več kot 450 členih ureja cel sistem pokojninskega in invalidskega zavarovanja. Uskladitev tega zakona z odločbama ustavnega sodišča po vsebini pomenili manjši del ureditve pokojninskega sistema. Ustavno sodišče ocenjuje, da bi bilo to mogoče urediti z novelo zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 brez spremembe drugih temeljnih elementov pokojninskega sistema. Zakonodajalec sicer lahko v primeru, ko izvršuje odločbe ustavnega sodišča, ureja tudi druga pomembna vprašanja, ki so lahko tudi sistemske narave. Glede takega ravnanja mu ni mogoče očitati zlorabe njegove zakonodajne funkcije. Vendar pa v takšnem primeru ne more pričakovati, da bo zgolj zaradi te uskladitve ustavno sodišče prepovedalo referendum po celotni novi ureditvi. Poleg tega z morebitno zavrnitvijo zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 2 na referendumu ne bo ugasnila dolžnost državnega zbora,
da takoj izvrši odločbi ustavnega sodišča. Protiustavnost zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 je državni zbor utemeljeval tudi z navedbami, da bi ob zavrnitvi zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 2 na referendumu lahko prišlo do nezmožnosti izplačevanja pokojnin na podlagi zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1. S tem naj bi nastala protiustavna posledica zaradi kršitve pravice do socialne varnosti, ki jo zagotavlja 50. člen ustave. Razlog za to naj bi bil finančni nevzdržnosti pokojninskega sistema, ki bi ga bilo treba v povečanem obsegu financirati iz državnega proračuna, oziroma za katerega bi se sredstva lahko zagotovila z dodatnim zadolževanjem države. Vprašanje za ustavno sodišče je torej bilo, ali zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 že danes posega v ustavno varovano pravico do pokojnine. Pravica do pokojnine ustava v celoti prepušča zakonskemu urejanju, vendar iz ustave kljub temu izhaja, da mora biti pravica do pokojnine primarno, da mora pravica do pokojnine primarno temeljiti na zavarovalnem principu. V tem smislu je pokojnina ženska pravica, ker je predvsem odvisna od trajanja in višine plačevanja prispevkov. To pomeni, da mora pokojnina v določeni meri zagotavljati kontinuiteto življenjskega standarda, ki ga je imel zavarovanec v aktivni dobi. Gre za dohodkovno varnost, saj se upokojencu s pokojnino v določenem deležu nadomešča dohodek, od katerega je plačeval prispevke za pokojninsko zavarovanje. Ker pa ustava opredeljuje pokojninsko zavarovanje kot vrsto socialnega zavarovanja, so ustavno dopustni tudi elementi vzajemnosti oziroma solidarnosti. Kljub temu, da ima pravica do pokojnine zlasti premoženjsko pravno naravo, pa to ne pomeni, da ustava zagotavlja pokojnino v določeni višini. Vendar pa najnižje pokojnine morajo zagotavljati socialni minimum, ki ne pomeni le življenjskega minimuma za preživetje, kot se zagotavlja z dajatvami iz sistema socialnega varstva. Pokojnine morajo upokojencu zagotavljati določeno življenjsko raven glede na njegovo delo in plačevanje prispevkov v času njegove aktivne dobe. Z navedbami in podatki, ki ste jih državni zbor in vlada posredovala v svojih vlogah in navajala na javni obravnavi, ni izkazano, da bi zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1 že danes posegal pravico do socialne varnosti. Z navedbami in podatki, s katerimi državni zbor in vlada sicer lahko utemeljita, da so spremembe pokojninskega sistema v prihodnosti potrebne ali celo nujne iz makroekonomskih, javno-finančnih ali demografskih razlogov, ni mogoče danes utemeljiti protiustavnosti zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1. Ustavno sodišče ne more ugotoviti, da je zakon o pokojninskem delitvenem zavarovanju 1 proti ustaven samo zato, ker v prihodnosti mora biti izunaj ustavnih razlogov, ne bo več mogoče izvajati. Ustavno sodišče ne more odločati na podlagi demografskih in ekonomskih projekcij in kriterijev, ki jih tako vlada kot državni zbor utemeljeno upoštevata in na njihovi podlagi oblikujeta socialno-ekonomsko politiko. Upoštevanje javno-finančnih, ekonomskih in demografskih gibanj oziroma napovedi je presoji izvršilne in zakonodajne veje oblasti. Za sprejemanje teh ukrepov nosite odgovornost tako vlada kot državni zbor, pa tudi predlagatelj referenduma in volivci, ko odločajo na referendumu. Ustavno pravno pa ti ukrepi niso merljivi in je prav zato ustavno sodišče v ustavno sodni presoji ne more upoštevati in tudi ne sme ocenjevati njihove utemeljenosti, ker to ne sodi na njegovo pristojnost. Presoja ustavnosti namreč v nobenem primeru ne pomeni presoje primernosti, koristnosti, potrebnosti ali drugačne ustreznosti zakonske ureditve. Glede na navedeno, ustavno sodišče ni ugotovilo proti ustavnosti veljavne ureditve po zakonu o pokojninskem in invalidskem zavarovanju 1, ki bi očitno izhajala iz navedb državnega zbora oziroma vlade,
in katera odprava bi bila nujna, da bi se zavarovale druge pomembne ustavne vrednote, ki bi jim bilo treba dati prednost pred ustavno pravico do referenduma. Zato je zahtevo državnega zbora zavrnilo. Hvala lepa, sodnica. Prosim generalnega sekretarja ustavnega sodišča, da predstavnikov državnega zbora Vlade Republike Slovenije ter Zveze svobodnih sindikatov določi odločbo ustavnega sodišča. Izvolite. Razglasitev odločbe ustavnega sodišča končana.